Lep pozdrav, spoštovani novinarji, vidim, da so tudi predstavniki založnikov tule, kakšen šolskega prostora in nekaj mojih kolegov, sodelavcev. Pravzaprav bi vam rad spregovoril nekaj vsebine, ki jo je pripravila delovna skupina, ki jo je minister imenoval za področje učbenikov in vam potem v nadaljevanju tudi obrazložim, s kakšnim namenom je bila ustanovljena. Če malo pobrskamo po zgodovini, potem je veljalo, da so nekje učbeniški skladi začeli funkcionirati tam v letu 1994. Približno 40% šol jih je imelo, 60% otrok se je za sposojo odločilo, ampak leta 1996-1997 pa se je začela načrtno delo, načrtno spodbuda na tem področju, tudi več denarja se je namenilo za učbeniške sklade in v prvi fazi, predvsem v osnovni šoli, saj so z letom 1996 postali obvezni. Zadeva se je nadaljevala tudi v srednje šole, tam od leta 2000 naprej, od leta 1997-2000 naprej, kjer pa skladi seveda niso obvezni tudi danes. V zadnjih treh letih smo dodali še eno novost. Novost je v duhu tega, da je izposoja za starše brezplačna, kar pomeni ministrstvo krije izposojo. Ta izposoja je seveda vezana na posamezen učbenik in do vrednosti izposoje v višini največ tretjine vrednosti samega učbenika. V zadnjih letih smo za ta namen izposoje namenili okvirno ali pa približno 3 milijone evrov na letni ravni. Ob tem se je otrok v povprečju izposodil nekaj manj kot 7 učbenikov in če to ven preračunamo, potem je ta izposoja stala tam okoli 20 evrov na posameznega otroka. Velja pa, da se izposoja lahko največ zaračuna trikrat, če smo vzeli tretjino. Obenem pa velja, da lahko otrok tudi knjigo oziroma učbenik obdrži, ga odkupi, če ga je pa namensko uničil, mora pa plačati tudi odškodnino. Kar se cene tiče učbenikov, je zadeva regulirana v primeru, ko je učbenik en sam, tam ima roko nad tem vlada in pravzaprav vlada določi ceno. Če pa je učbenikov za posamezen predmet več, pa ta cena ni regulirana in jo oblikuje prosto založnik, pač verjetno glede na povpraševanje na trgu. Načrtovali smo oziroma razmišljali o možnih spremembah. Nekaj teh sprememb je prišlo spremembo pravilnika v lanskem šolskem letu, v mesecu maju. Takrat se je o tem tudi veliko pisalo in na osnovi tega, na osnovi pobud je tudi minister imenoval delovno skupino, v kateri so predstavniki založnikov, pravzaprav 4 največjih založnikov, ki približno 3/4 pokrajajo slovenski trg, 2 predstavnika ministrstva in pa seveda še predstavnik Zavoda za šolstvo, ki dela na področju potrjevanja učbenikov. Kakšen bi bil pravzaprav namen in cilj, ki je ministra vodil do tega, da je delovno skupino imenoval? Konec koncev ministrstvo meni, da so cene učbenikov previsoke, da je učbenikov zelo veliko. Kar se cen tiče, nas je zmotilo tudi to, da se je v povprečju v zadnjem letu cena dvignila za 92 centov na posamezen učbenik. Tudi v obdobju, recimo bi rekli, gospodarske krize. Drugo je bila seveda potrebno narediti primerjavo učbenikov, slovenskih učbenikov v primerjavi z učbeniki sosednjih držav oziroma s politiko oskrbe učbenikov v posameznih šolskih sistemih. Nekaj tega seveda vidite pred seboj. Gre za različne učbeniške komplete sosednjih držav, Italije, Avstrije, Madžarske in Hrvaške, za 1. in 8. razred osnovne šole. Obenem je ena od nalog oziroma idej ministra še bila, da pravzaprav raziščemo različne možnosti sodelovanja založnikov pri
oblikovanju učbeniške politike, potem, da delovna skupina pripravi različne modele, ki bi lahko v prihodnosti v Sloveniji bili v uporabi. In še primerjava po Evropi je pomenila organizacijo enega simpozija, kjer smo javnosti predstavili pravzaprav različne oskrbe z učbeniki, različne modele v nekaterih evropskih državah, Avstrija, Norveška, Nizozemska, Nemčija. S kakšnim namenom? Namen je bil dokaj enostaven. Cenejše učbenike pridobiti, trajnost učbenikov in trajnost modela poiskati, ohraniti kvaliteto oziroma jo še nadgraditi, pa seveda še vedno omogočiti izbirnost učbenikov. To je tisto, kar je v domeni, bi rekli, v avtonomni odločitvi samih strokovnih delavcev oziroma učiteljev na šoli. Prišli smo pravzaprav po, bi rekli, junija je ta delovna skupina bila ustanovljena, ministru pa smo delo skupine predstavili v tem mesecu. Do, bi rekli, univerzalne rešitve in potem tudi še takšne umestne rešitve. Tista univerzalna rešitev, za katero smo se z založniki lahko pravzaprav pogovarjali in dogovorili, je govorila o odkupu učnega gradiva v celoti. To pomeni, da ti učenci, da vsak učenec v osnovni šoli pridobi ali pa dobi učbeniški komplet, tako učbenika kot delovnega zvezka, in da takšnemu kompletu določimo ceno. Cene, kje so se gibale cene? Prvi, drugi in tretji razred je bila cena univerzalna, 65 evrov, potem pa pravzaprav so cene nekoliko različne glede na posamezni razred, 132, 157, 177 do 222 evrov v osmem razredu, pa potem 182 v devetem. Imate pa to tudi v gradivu, ki ste ga prejeli predstavljeno. Ta model je govoril tudi o tem, ali pa govori tudi o tem, da je obvezna participacija staršev, o 20 oziroma 30% se govori, obenem je pa ta model, kar se same vrednosti tiče, na vrednosti ravni, vreden okoli 22 milijonov evrov. Če upoštevamo še 20% participacijo staršev, bi to pomenilo 18 milijonov evrov, ki jih more ministrstvo zagotoviti za drugačno delovanje učbeniških skladov. Še tule so založniki pustili nekaj odprtega prostora v možnosti, da se cena lahko tam od 5 do 10% še spusti, če bo seveda do realizacije tega prišlo. Kar se tiče znižanja pri tem modelu, ko to primerjamo s cenami, ki jih vidite pred seboj, bi lahko rekli, da se na ta način, ko se model uveljavi ali pa bi uveljavil, lahko zagotovi približno 25% nižja cena pri učbenikih in okoli 45% nižja cena pri delovnih zvezkih. Druga možnost, ki je pa nastala, je pa govorila o takem kombiniranem modelu, o modelu, ki bi za prvo triado ostal podoben ali pa ekvivalenten temu, ki sem ga opisal. Za vse ostale razrede pa bi veljalo, da pri slovenščini, matematiki in tujem jeziku učenci ta učbenik dobijo, za ostale predmete imamo pa v igri učbeniški sklad, podobno kot danes. Zdaj, če to potegnemo skupaj, potem vidimo, da je pravzaprav ministrstvo v tem letu, bi rekli, namenja ali pa v zadnjih letih namenja za izposojo 3 milijone evrov, model, ki ga je v pogovoru z založniki bilo možno oblikovati, pa seveda govori o 22 milijonih evrih oziroma o 18, ki bi jih moralo zagotoviti ministrstvo in o 4, ki bi jih zagotovili s participacijo starši.
Ko je model ministrov bil predstavljen, je seveda za samo politiko ministrstva v tem trenutku takšna oblika pravzaprav nesprejemljiva in nerešljiva in nemogoče za samo izvedbo. Če dodam še za zaključek, potem smo znotraj delovne skupine seveda nekaj podebatirali tudi o postopnem uvajanju, o potrjevanju učbenikov, o digitalizaciji učnega gradiva, o seminarjih za učitelje, o neki trajnosti sistema. Minister se je pa glede na naše poročilo odzval tudi na ta način, da je pravzaprav takšen model zavrnil. Druga zgodba je pa zgodba o tem, da je pravzaprav v tem trenutku nastal katalog učbenikov, ki je v e-obliki in je v primerjavi s tiskano obliko, ki je bila do tega šolskega leta vsakdanjica ali pa vsakoletnica, napredek na tem področju. Potem odprl se bo pravilnik o potrjevanju učbenikov, kjer pravzaprav bi lahko z nekaterimi spremembami na tem področju dosegli dodatno kvaliteto. Razmišlja se pa seveda tudi o raziskavi, ki bi odgovorila na vprašanje, kako učbeniki vplivajo na znanje otrok v slovenski osnovni šoli. Toliko o vsebini, ki je nastala od tega pol leta. Nedvoumno je pa razlog pravzaprav dodatnih razmislekov, spremembe pravilnika in tudi nadaljnega dela v duhu tega, kar vidite seveda tudi pred seboj. Slovenski učbeniki so pravzaprav po obsegu jih je veliko, dragi so, ni pa sicer uporekati njihovi kvaliteti. Toliko. Hvala gospodu direktoru in predsedniku delovne skupine. Sedaj pa še na vrsti novinarji in novinarke, če imate kakšno vprašanje. Gospa Ranka, ker je dobro. Zanima, glede na to, da so te cene učbenikov zelo jasne, ne, vidi se, da je komplet za prvi razred v Sloveniji najdražji. Pa bi vas prosila za komentar. Založniki učbenikov trdijo, da so pač take cene rezultat tega, da delajo kakovostne učbenike in za vse, kar je v šolah poučnih načrtov potrebno. Mene pa zanima, glede na to, da ste dobili dobro pogled vse, ne, ali vi menite, da to, kar trdijo založniki, ni res in da so med njimi zasluškali, da je te visoke cene v primerjavi z drugimi, da niso sad objektivnih okoliščin, zakaj je to na svetu, da je malo šolarjev, ampak profitarskih namenov, če smem tako reči? Poglejte, to, kar vidite pred seboj, je pravzaprav primerjava z ostalimi državami. Vidimo, da je razlika v obsegu, gre pa za količino učbenikov, ki so potrebni, da izvedemo program. Osnovnošolski, v posameznem razredu, v prvem in osmem. Nekoč so se potrjevali in učbeniki in delovni zvezki. Danes se potrjujejo samo učbeniki. Iz tega sledi tudi, da so v šolskih skladih samo učbeniki in ni delovnih zvezkov. In po tej spremembi se je pravzaprav v šolskem prostoru pojavila ekspanzija tudi učnega gradiva. Jaz težko komentiram, zakaj je cena za 92 centov v tem letu poprečju višja od lanskoletne, ampak do tega momenta pravzaprav lahko na vaše vprašanje odgovorim. Hvala. Še kakšno vprašanje z strani novinarja? Omenili ste dva predloga, oziroma se možno rešiti. Prvi, čeprav razumem, pravite, da je za ministrstvo nesprejemljiv, torej kaj se bo zgodilo? Bo veljal drugi? Bo ostalo tako, kot je? V tem trenutku bo ostalo tako, kot je. Drugi model je pravzaprav nekaj umestnega med popolnim odkupom, oziroma prvim modelom in med tem, kar imamo danes. Ampak tudi iz gradiva vidite, da je pravzaprav
tudi za takšen model potrebno strani države zagotoviti 10 milijonov evrov, obenem pa še vedno puščamo odprti trg, kjer bodo starši morali kupovati vse ostale učbenike in delovne zvezke. Ali pa si jih izposojati. Hvala. Še eno vprašanje. Ja, rečite, izvite, da se pravilnik na novo piše v učbenikih. Kakšne spremembe predlagate? Jaz predlagam, da najprej delovna skupina to delo opravi in potem z osebinami pridemo v javno razpravo in takrat to pojasnimo. Eno od področij je tudi potrjevanje učbenikov. Če ste še bolj konkreten v smislu recenzije, recimo. Pa to ni edini razlog. Da je ne bi pisali več založnikov, ampak bi prav do drugih. Založniki so pač znotraj delovne skupine rekli, ali brez recenzij, ali ostanemo tako, kot je danes. To sta dve skrajnosti. Mi pa sicer vemo, da bi lahko recenzent tudi bil čisto neodvisna strokovna oseba, ki bi se dotaknila pregleda učbenika. Vi ste bili tudi na seji strokovnega sveta, recimo na zadnje, pa to znate zdaj skupaj povezati. Hvala. Še kakšno novinarsko vprašanje? Ukoliko ni več novinarskih vprašanj, se vam najlepše zahvaljujem in se vidimo v naslednjih priložnostih.